Tri stvari bi povedal, zakaj se mi zdi, da je GDPR nekaj, kar bi mogli zelo, zelo zanimati, predvsem ljudi, ki so odgovorni za marketing in prodajo v podjetjih. Prva stvar je to, da osebnih podatkov, ki jih podjetje dobi v upravljanje in obdelavo, deleč največ danes zbere marketing. Saj v tistih podjetjih, ki so tržno zelo aktivna, bistveno več pa osebnih podatkov, torej iz te dejavnosti pridobimo kot iz osnovne dejavnosti nekega podjetja. Druga stvar, zakaj bi moral šefe marketingov in prodaj zanimati GDPR, je ta, da je pravzaprav to uredba, ki ne bi ščitila posameznike, ki jih obdeluje neko podjetje z namenom, da postanejo kupci v prihodnje. Ne. Tukaj je treba gledati, da bo potrebno zagotoviti spet tri stvari. Eno je to, da bo vsak posameznik lahko v vsakem trenutku zahteval od podjetja, da mu pokaže, katere osebne podatke o njem podjetje hrani in obdeluje, dal zahtevo tudi za izbris ali pa spremenil pravila oziroma soglasje, ki jih je v preteklosti podal. In še tretja stvar, zakaj se mi zdi, da GDPR pa prinaša eno veliko priložnost podjetjem, ki bi jo mogli marketingari in prodajalci razumeti, je pa ta, da odpira nove priložnosti za samo trženje. Če si predstavljamo, da bo lahko nek posameznik zahteval od ponudnika, da izvozi vse osebne podatke, ki se nanj nanašajo, potem je treba istočasno razmišljati, ali bi s temi osebnimi podatki nek novi ponudnik lahko ukrojil njemu lastno ponudbo, ki je boljša od predhodnega ponudnika. To pa po moji oceni dopušča prostor ali pa daje neko priložnost, da se pojavijo neki spletni brokerji, ki bodo v interesu posameznikov povpraševali po osebnih podatkih teh posameznikov pri ponudnikih, recimo naročniških storitev in ves čas preverjali, ali za tega posameznika kak konkurent daje boljšo ponudbo. Torej prostor za neke spletne brokerje, ki bodo jamčili posameznikom, da zagotavljajo najnižjo ceno naročniških storitev.